Na povabilo Turističnega društva Slovenske Konjice, njegovega predsednika Cveta Štefaniča, je v četrtek 30. avgusta 2018 Dravinjsko dolino obiskalo 180 gasilcev veteranov iz Gasilske zveze Ljubljana. Ogledali so si letališče Senožet, kjer so jih strokovno vodili na ogledu proizvodnje ultralahkih letal, motornih in jadralnih letal in objektov. Avtobuse so od cestninske postaje Tepanje spremljali motoristi iz Slovenskih Konjic, v Draži vasi in na letališču pa so jih pričakali gasilci iz Draže vasi, Loč in Žič. Za okrepčilo je poskrbela gostilna pri Inotu. Goste so na letališču pozdravili predsednik Gasilske zveze Slovenske Konjice Tomaž Pahole. Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu in seveda v imenu Gasilske zveze Slovenske Konjice. Zdaj, koliko sem slišal, ste sami gasilci, tako da vam to delo zelo poznano. Danes vam bomo predstavili pač recimo naše najmanjše društvo, ko ste prišli, ko ste bili v Draža vasi pri gostilni Inoto, to je PGD Draža vas. Potem se še nam pridruži PGD Loče, da vam bo pokazalo svoje vozilo. Naša osrednja enota je sicer v Slovenskih Konjicah, ker je naše glavno mesto. Oni so tudi osrednja enota in tudi gasilci enota širšega pomena. Se pravi, da delujejo na avtocesti, ko vidite, da je blizu, in tudi na prometnih nesrečah, tehničnem reševanju. V naši Dravinjski dolini je 7 gasilskih društev, od tega je eno industrijsko gasilsko društvo, to je Konus, ki smo prav ponosni na njega, saj je še edino v celjski regiji kot industrijsko. Vidimo pač, da trend gre tako, da industrijska društva izumirajo, da jih je vedno manj. Pri nas se trudimo, da to društvo vzgojamo, da bo še ostalo naprej in da bo tudi zgled ostalim firmam, pa da se bo tudi odločili še za kakšno industrijsko društvo, ker to ni slabo. Požarna varnost, veste, da je pač v firmah na prvem mestu. Zdržuje nas okoli 850 gasilcev, od tega imamo 110 veteranov, 230 otrok, 200 operativnih gasilcev, okrog 90 članic. Tudi smo kar, rekel, da kar dobro delujemo, gleda to, koliko imamo društev. Se pravi, osrednja enota je četrte kategorije, potem imamo tule Loče, ki je druge kategorije, pa Tepanje druge kategorije, ostale so pa vsi v prvi kategoriji. Torej smo bolj manjša gasilska zveza, ampak bom lahko rekel, da je uspešna. Tudi zdaj se pripravljamo, čez 14 dni, ko je državno tekmovanje, se bomo tudi tam udeležili z ekipami. Tako da delujemo na vsem, vidite, prekrasna našo dolino, mi smo zelo ponosni na njo, imamo marsikaj za pokazati in veseli in tudi mislim, da gasilci smo s srcem, delamo to delo, ko ga upravljamo, sodelujemo z občino in mislim, da lahko rečemo, da se nimamo kaj pritoževati. Tako da boste danes res lehko videli boste tudi naša vozila, vsa vozila pač, vse veste, da gasilci smo nekateri v službi, nekateri niso. Prikazali bomo ta naš spodnji konc, vzhodni del gasilstva, je pa bolj razvito seveda v našem centru. Če bi, ko boste kdaj naslednjič prišli, boste si pa sigurno pogledali tisto našo osrednjo enoto, kjer je več vozil, več tehnike na razpolago. Danes boste pač videli, kaj delamo pa mi tu v tem spodnjem delu. Tako da, jaz bom rekel, hvala lepa, da ste prišli, da ste se odločili za našo Dravinjsko dolino. Jaz verjamem, da vam ne bo žal, da boste imeli lepe vtise od naših krajev odnesli in da vas se dolgo spominjali na to lepo našo dolino. Hvala lepa. Predsednik aerokluba Janez Jenšterle. Jaz sem Janez Jenšterle, predsednik aerokluba Slovenske Konjice. V letošnjem letu smo praznovali 40-letnico našega obstoja in mislim, da imamo v teh 40 letih kaj pokazati. Mi smo v lanskem letu prišli do naše istravnate steze, smo napravili asfaltno stezo, vzletno pristajalno stezo v dolžini 768 metrov, širine 18 metrov in to letališče je v sklopu vse istega ranga kot ostala letališča v Evropski uniji. Od tot lahko poletimo, kamor želimo v Evropski uniji, brez, ker vemo, da ni carinske barijer. To je, bom rekel, v našem Dravinjski dolini, ki je sklop, bom rekel, te letališke dejavnosti, veliko
prisotnosti, predvsem za turistično kot dopolnitev. Drugače vam pa ne povem, vidite tukaj to našo infrastrukturo. Pred 6 leti se je začela proizvodnja žirokopterjev, ki jo vidite v tem hangarju, ki je bil postavljen leta 95. To je žirokopteri, veste, to je ni helikopter, je pa vrste plovil, ki veternico uporablja namesto krila. Izredno smo zadovoljni z sodelavo gasilskih društev Loče, Draža vas, Konice, ker brez tega v takem dejavnosti, kot je naša, ne gre. Mi smo ravno 4. Avgusta imeli uradno otvoritev te vzletno pristajalne steze in pa nekako obletnico tega našega delovanja. Bilo je ogromno gostov z najvišjega vrha naše politične sredine v naši državi, tako da so nam počastili v tem delu res izjemno za trud našega dela. Se pravi, v tem delu imamo za proizvodno žirokopterjev, to je firma Trixi Aviation, ki globalno deluje, se pravi po celem svetu. Zaposlenih je okoli 50 delavcev, visoko strokovnih, usposobljenih ljudi, vsi iz naše Dravinjske doline, kar kaže, da to naše znanje, ki ga imamo, lahko implementiramo tudi v tako dejavnost, to tehnologijo. Smo pač eno letališče, bom rekel, od 13 letališč v Sloveniji, ki smo z lastnimi sredstvi praktično zgradili vse to, kar vidite tukaj. In slovenski alpinist, pilot, fotograf in avanturist Matevž Lenarčič. Lep pozdrav, tudi so ultralahki avioni. Ultralahko v Sloveniji pomeni 475 kg, maksimalna teža prazni okoli 300 kg. V drugih državah je pa malo drugače, tudi enega enotnega smisla, mislim, kaj je ultralight je, po celem svetu ni. Zato je tudi zelo težko dobiti dovoljenja, ker vsaka država po svoje tretira ultralahko. To so v glavnem lahka letala, ki so necertificirana, kar pomeni načeloma, da je za njih potrebno manj papirjev, zato so ti cenejša. Se pa spremenja in zaradi birokracije letalske slovenske in tudi po svetu se zadeve slabšajo, tako da takšna letala postajajo vse bolj zahtevna tudi birokratsko. Ne. Ampak prvi sem poskusil leteti okrog sveta 2002, šel z manjšim letalom kot je to, zaradi birokracije takrat ni šel skozi, potem smo se zmenili s Pipistrelom 2.4, takrat je bilo podobno letalo kot tole, Sinus, daljša krila, takrat je prvič bilo uspešno. Potem še leta 2012, ko smo začeli z meritvami črnega ogljika, se pravi na letalu imamo takrat naprej skozi inštrument, ki meri onesnaženje zraka po svetu in pri nas. 2016 smo pa letalo zamenjali, namesto Pipistrelu ga uporabljamo zdaj tega, ki ga vidite na oni strani, to je slovaško letalo, ravno tako ultralahko, je pa nekoliko bolj udobno. Turbulence lažje prenaša in več prostora ima za vgradnjo inštrumentov. Se pravi 2016, tretjič okrog sveta s tem letalom. 2017 smo merili črni ogljik in saharski pesek, ki prihaja iz Afrike v srednjo Evropo in povzroča pregrevanje planeta, paljenje ledenikov. Letos pa s tem letalom v Aziji, se pravi Indija, teda čez Egipt, Saudsko Arabijo, Pakistan do Indije, Bangladeša, Vietnama na Kitajsko in preko Rusije nazaj. Podatki, ki jih zbiramo, so zanimivi za znanost in predvsem za politike, na katere moramo pač pritisniti, da sprejmejo ustrezno zakonodajo, da se vzrek izboljša. Gosti so nadaljevali pot v Maribor v gasilsko brigado in na Lent, v
popoldanskih urah pa jih je sprejela Turistična zveza Slovenska Bistrica v gradu, kjer so jim pripravili številna presenečenja, kulturna in kulinarična. Gostje so si ogledali lepote gradu in zbirko starodobnih avtomobilov in koles. Proti domu so se odpravili po poznem kosilu v hotelu Leonardo.